Pozdravljeni na petek, 5. februar je. Danes bi praznoval rojstni dan naš športnik Rok Petrovič. Kakšna je bila noč, verjetno polna dinamičnih sanj, iz katerih ni nujno, da ste se dobro zbudili. Jutro bo še tako sanjavo in melanholično, a se boste dopoldne dokaj hitro aktivirali ob vseh izzivih življenja, po domače povedano težavah. Če imate možnost, si danes privoščite masažo, savno ali daljši sprehod ter knajpanje pod tušem. Moč regeneracije je namreč velika in preko tega lahko opustite mnoge strahove, ki so plod preteklosti. Lahko, da boste lažje izrazili svoje dvome, želje ter se postavili na pravo mesto in s tem aktivirali dobro podporo življenja. Proti večeru pride luna v znamenje strelca, kar bo aktiviralo željo po potovanjih, dobro počutje in vas optimistično povezalo z bližnjimi. Najmočnejši vpliv boste danes čutili dvojčki, biki, levi, tehnice, kozorogi in vodnari. Pa lep dan!